Dobar dan, spoštovani gledalci. Sem Jasna Martinjak, raziskovalni projekt Povej. Danes je z nami predsednik Slovenske ljudske stranke, gospod Marjan Podobnik. Dobar dan. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Kaj je vas navdihnilo k ustanovitvi vaše stranke? Ja, to je prva demokratična politična stranka po drugi svetovni vojni v Sloveniji. Na to smo ponosni. Lansko leto smo praznovali 30. obletnico. Jaz sem bil takrat študent na BTF-ju, moj profesor, žal že pokojni, dr. Franc Zagožen, je bil eden od nosilcev razmišljanja, da bi prišlo do organiziranosti tako kmetov, kmečke mladine, kmetijskih strokovnjakov, kot tudi drugih, ki bi po eni strani reševali preko tudi političnega udejstovanja, preko parlamentarnega participiranja vprašanja razvoja kmetijstva in podeželja, pa seveda tudi druga državna vprašanja, kaj te stvari so med sebojno povezane. In tako smo se študentje in profesori in nekateri drugi znašli tako skupaj, da smo 29. februarja 1988 najprej ustanovili inicijativni odbor Zveze slovenske kmečke mladine, ta pa je bil potem tudi nosilec vseh priprav za 12. maj 1988, ko smo v Unionski dvorani ustanovili tudi formalno tako Zveze slovenske kmečke mladine kot Slovensko kmečko zvezo, ki je se kasneje preimenovala v SKZLS in potem Slovensko ljudsko stranko. Kakšna je vaša ocena povezanosti med vašo stranko in lokalnimi skupnostmi, lokalnimi sveti in kako bi izboljšal to povezavo? No, jaz mislim, da imamo mi tu relativno kar zelo dobro povezanost. En od dokazov je tudi dejstvo, da kljub temu, da smo v tem trenutku izven parlamentarna stranka, da v slovenskem parlamentu nimamo nobenega poslanca, smo najmočneje zastopani z župani, v našem klubu županov je v tem trenutku 41 županov od 212, kolikor je slovenskih občin, in imamo 315 občinskih svetnikov in tudi veliko predstavnikov četrtnih skupnosti in tako naprej. Brez dvoma bi se pa dalo to izboljšati in zelo pozdravljam tudi vsakršna prizadevanja, ki krepijo to povezanost, kajti v naravi same stvari je, da je vedno nevarno, da pride do odtujenosti nosilcev oblasti na lokalni ali državni ravni, ali tudi recimo na državni evropski ravni, od ljudi, katerim je oblast, vodstvene stvari so pač namenjene. In jasno, da je ta nevarnost za to odtujenost je manjša, če je ta kontakt čim bolj pristen in če je čim bolj stalen. In mi ga vzdržujemo po eni strani preko naših občinskih odborov, kjer se zavedamo, da nas po teh letih, mi smo dosegli leta 96 skoraj 20% glasov, lansko leto žal samo 2,3%, ampak zdaj ponovno pričakujemo in se veselimo novega vzpona. In del tega ponovnega vzpona bo brez doma tudi ponovno organiziranje močnih občinskih odborov v občinah, kjer nismo prisotni, kjer je v zadnjih letih ta naša prisotnost usahnila. Ljudje so nekako zgubili interes, voljo, ker so videli, da je nekako na državni ravni moč vpliv stranke usihal. Ta močna terenska organiziranost je predpogoj za to, da je ta pristen stik. Ker če imaš ti v občini, nekatere so mestne, nekatere so sicer velike, nekatere so majhne, če imaš občinske odbore, ki so še znotraj potem sestavljeni s predstavniki iz različnih, recimo, krajevnih skupnosti, potem je to že prvi korak, ki zagotavlja za boljšo povezanost na lokalni ravni. Hvala. Kaj pa menite o ideji, da bi bil županov občinski svet sestavljen iz predsednikov vaških svetov na podeželju in v mestih predsednikov četrtnih svetov? Ja, to se mi zdi dobra ideja, čeprav je zdaj kot avtomatizem je tu delno vprašljivo, glede na to, da imamo različne oblike organiziranosti. Recimo v naši občini smo v preteklosti imeli
organiziranost po teh vaških skupnostih, ponekod imajo krajevne skupnosti, ponekod jih nimajo, ponekod je občina ena sama krajevna skupnost, oziroma ena sama enota. V večjih krajih, kot so mesta, so praviloma četrtne skupnosti. Tudi način volitev v te ožje enote ni univerzalen, ni povsod enak. Zato je avtomatizem nekoliko vprašljiv. Če bi pa pogledali sestavo občinskih svetov, sedaj bi videli, da je zelo veliko predsednikov krajevnih skupnosti, tudi članov občinskih svetov. Praviloma tam, kjer predsednik krajevne skupnosti kandidira in če je samo načelno približno, da ne dela res kakšnih prehudih napak, praviloma dobi podporo tudi na lokalnih volitvah za občinske svete ali pa seveda tudi za župane. Ker pač ljudje cenijo, če si nekdo svoj čas je pripravljen prostovoljno namenjati za delovanje recimo neke krajevne skupnosti in praviloma so to prostovoljne dejavnosti, praviloma to ljudje cenijo in to nagradijo tudi s tem, da ga izvolijo tudi v občinski svet. Se pa strinjam, da bi bilo dobro iskati še poti in oblike, kako bi čim bolj zanesljivo zagotovili, da je iz vsake krajevne skupnosti, iz vsakega ožjega okolja tudi predstavnik v, recimo, v občinskem svetu. Zdaj ponekod to zagotavljajo s tem, da je več volilnih enot za volitve v občinske svete, ponekod na drug način. Se pa kljub temu zgodi lahko, da je pač neko območje nima svojega predstavnika in to gotovo za sam razvoj in delovanje celotne občine ni dobro. Hvala, me veseli vaš pogled. Ne, lahko upamo, da bo več predsednikov lokalnih svetov kandidiral tudi v občinske svete. Jaz mislim, da jih tudi sedaj veliko kandidira, oziroma jaz sem skoraj prepričan, da je komaj kakšen predsednik krajevne skupnosti ali pa ne, vaške skupnosti, ki ne bi bil vsaj z neke stranke ali neke skupine volivcev nagovorjen, naj kandidira. Jih je pa kar precej, tudi samih poznam, ki se pa zato ne odločijo, ker pravijo, še krajevno skupnost bom še vodil, čutim to dolžnost, čutim to povezanost, nekako pa zaradi družinskih, poslovnih, drugih razlogov mi pa časovno marsikomu nekako ne znese, da bi se angažiral in zagotavljal, da bi bil tudi, ne vem, enkrat mesečno ali kakorkoli že so seje, tudi zanesljivo na sejah, recimo, občinskega sveta. Tako da jaz mislim, da vsaj osebno, kar poznam, ne zaznavam problema, da ti ljudje ne bi bili nagovorjeni. Celo nasprotno, jaz mislim, da če kakšen del demokratičnega odločanja, kateri sistem res deluje, je to demokracija na lokalni ravni. Ta demokracija deluje v povprečju zanesljivo bolje kot na državni ravni. In to je eden od znakov, da to relativno dobro deluje, je tudi recimo dvig udeležbe na volitvah. Letos so se recimo mnogi čudili, kako to, jaz bil prav presenečen, sem poslušal in bral te komentarje, kako to, da je več ljudi šlo na lokalne volitve. Jaz sem to rekel, hvala Bogu, to je dober znak. Več kot 50% ljudje je šlo na volitve, kar je med drugim pokazatelj, da verjamejo, da lahko participirajo, da dejansko so odločajo. In če bo podoben vtis tudi za državno raven, če bo preko te razsodbe ustavnega sodišča glede neustreznosti volilnih okrajev in te ureditve prišlo do spremembe zakonodaje, da bodo ljudje bolj neposredno odločali o tem, kdo jih bo zastopal tudi v parlamentu, če bodo ljudje imeli vtis, da dejansko o tem odločajo, se bo tudi, sem prepričan, tudi udeležba na parlamentarnih volitvah povečala. A v vaši stranki zbirate pobude? Pa kako to zgleda v praksi? Ja, mi smo se zelo angažirali na tem področju. Recimo, lahko povem kot na zanimivosti, je sicer čisti slučaj, ampak 2 dni nazaj, zdaj smo imeli ravno novo leto, a ne? Danes je nekaj dni po novem letu. In ob novem letu delamo kakšne zaobljube ali pa kakšne obljube sebi pa drugim, kaj bo v letu 2019.
Jaz si nisem nič takega posebnega postavljal, sploh ne javno, ampak ko sem en dan po novem letu, ko smo te praznovanja dali malo skozi, pa se je malo umirilo in sem bil malo na Facebooku, Twitterju, pa sem te stvari gledal in nekako sem zaznal eno izpoved ene učiteljice, ki sicer ni bila čist sveža, na nekaj mesecev ali že več stara ta izpoved, neko razočaranje, kako je ob tem, ko ima, ne vem, dva otroka in je ena punca stara, ne vem koliko 10 let in ni mogla vzeti majhnega otroka iz vrtca, da bi jo nadomestila, ker ni ona kot mamica mogla priti pravočasno in kakšne stvari se ji dogajajo v šoli, take neživljenjske, nelogične, birokratske, nepotrebne. Pred časom sem pa eno podobno stvar, prav tako mislim, da na Facebooku, na Twitterju zaznal pa od, je pa ena družinska zdravnica iz Prekmurja, razlagala, kako je v tistem dnevu dala, imela približno 100 pacijentov. Je rekla, ni hudo to, da je bilo res silno naporno. Zdaj ne vem, ali je sama ali skupaj s kolegom sta imela 100. Da je bilo to res naporno, res veliko. Ampak hudo je to, da sem ob tem jaz morala odločiti, kaj nekomu, ki je dal zaključil, ne vem, kemoterapijo, katere pravice še ima, kam on še lahko gre, v ta in ta, to in to obdelavo, oziroma to dodatno storitev ima pravico dobiti, v ta in ta zavod lahko gre, v tega ne sme iti. Rekla, in sem te spremljala čiste administrativne zadeve. Rekla, jaz ne vem, čigavo je to delo. In ni moje, da kot družinska zdravnica preverjam, čigavo je to delo. Rekla, zanesljivo pa to ni moje delo. Ker jaz sem študirala zdravstvo, medicino, jaz sem zdravnica, moja dolžnost je, da celostno sprejemam, obravnavam pacijenta, ne pa da gledam, ali je tam še ena prosta soba ali ni in tako naprej. In ko sem te dve stvari zaznal, sem si dal eno tako za obljubo, sem rekel, vsak teden bomo eno administrativno neumnost, nepotrebnost, škodljivost obdelali, jo zaznal, jo obdelal, sem tudi povabil druge na Facebooku, Twitterju, da pomagajo, da sodelujejo pri tem. In ne samo obdelal, da jo bomo zaznali, evidentirali, ampak bomo potem tudi poiskali rešitev, ali iz neke primerljive države, sosednje ali druge države, ali pa preko nekih stališč domačih ali tujih strokovnjakov, kako torej tako nepotrebnost in škodljivost odpraviti in jo nadomestiti z neko urejeno, ustrezno zadevo. In te pobude, zdaj bomo po eni strani zbirali tako na naš strankarski, na te profile, te stvari, ki imamo, tudi na našo spletno stran, in tudi preko različnih oblik delovanja. Mi smo zdaj na novo ustanovili partnerstvo za prihodnost, ki ga vodi profesor dr. Ludvik Toplak. Imamo aktivni inštitut dr. Antona Korošca, imamo medij slovenec, ki ga želimo v širšem smislu postaviti, ne kot strankarski medij, ampak kot nek medij, ki širok krog ljudi, kot je v svoji zgodovini časopis Slovenec bil večinsko glasilo, da bi bil prostor odprt za vse tovrstne pobude in polemike in verjamemo, da bomo preko teh oblik sprejemanja pobud nagovorili ljudi, ki imajo izkušnje, znanje, željo, voljo, da bodo dali svoje pobude, ker verjamem, če bodo verjeli in bodo lahko verjeli, da bo vsaka pobuda tudi resno obravnavana. Hvala lepa, zelo lepa informacija in verjamem, da bo tudi marsikdo se odločil in sodeloval, ki mogoče do zdaj še ni na ta način. Hvala lepa, gospod Podobnik, jaz vam zahvaljujem. Hvala tudi vam, spoštovani gledalci, in se vidimo v naslednjem intervjuju. Nasvidenje. Nasvidenje, hvala.